Dobro, no videl. Zdaj sem za en avto, kater je za popraviti najverjetneje. Koliko vidim, da je mini, vendar. Koliko vidim, da nimajo specifikacije in sedaj je pa toto. Na motorju bo očitno veliko za narediti, a štirje parte niso najdeni. Change drain or ok. In my name, by neighbor, she's car delete. Almost my body doesn't seem. I haven't had time for a recently learned that there was typing in the crime shift. I don't know what he means. To please take care of my have a good day. Aha, sedaj v končni fazi. Tole takole butnemo, pa gremo belt. Tenzioner oziroma napenjalec. Brake pads dvakrat. Some get it. Sam gir tole, kam gir šelf, kolik vem, da je 14B. Idel, rola. Idi, idel. Idel, nekaj takega roler. A, ignition je pod. Ignition coil je tle. Oil filter 14. Aha. Eno, dva, tri, štiri. Štiri. Rubber. Rubber. Bus 4. Pa dve svečke so rekli. Ne, to ne. To niso svečke. Spark plus. Tole, koliko vem, da je. Je tako pa se serpentine belt. Pentine, belč. Zdaj se pa nisem zapolnil, ker. A, 14B. Serpentine, belč, A, 14B. Zdaj pa da še vidimo. Grem, kaj bi šli. Tole vem, da je zen drag. Pa tole svečka. Sedaj pa da vidimo, kaj je slučajno, tole ni. Ta svečka ni. Tale je. Gremo dodajati nove svečke noter. Pa rekli smo, tole se mora zamejati, sam mislim, da sem. Tako ono.
tole sem mu tudi rekel. Potem screenshot power. Je to, da prijemo, da ga sraje noter. Pa nucamo na penjalec. Aha, pa... To tole sraje, tole. Zdaj, če se ne motim. Če, ja, je tako. Ne bom mogel iz slabim noce tole ven podajati. Mogo ja, še tole se odpustiti. Pa glede na to, da še dva parta niste najdena, bi bilo, oziroma koliko štirja, bi bilo fajn najti to čim prej. Pa če se ne motim, da bi tole mogli, ne. Če moram tole razdreti. Zdaj, ja, ker itak, da ima tle še eno ketnico, ampak sedaj bi pa po mojem domoglit ven. Aha, to se še lahko odbutne, ko je avto dvigen. To, tle mislim, da se zan drag break pet se koliko in... Tam... je tako, tle so. Pa grem mi še semle tole za olje. Dal butnemo pa rubber, božir. Mojem, da je tudi tle za Andre. Ker jih je. En kup je tako. Predvidevam, da so še diske. Tle, koliko vidim, ja. Tle je disk za drek. Še. Rek diske ventilated, pa da vidim, če sem to najdu. Spark plug. Berej. Pec, a štirje so. Break disk ventilated, pa da vidim tole, če je. Če je še tole za drag. Je tako. To je bilo hitro. Break disk ventilated. Tole noc sem dat gor. Tole, no, break disk. Tole. Gumo bomo pa počakali. Da. Trenutno mislim, da sem najdu samo dva tota rubber božirja. In bomo še mogli poiskati, kje bi še bili. Glede na to, da
Predvidevam, da bi bili kaj na zadnjih biciklih. Kulk na hiter vidim. Je tako tle. Tle noter je zen drek. Pa na oni strani tudi tam. Tako da butnemo še tole dal na hitrca. Tole damo novega noter. Oziroma 83 pasov, da vidim, če bo upihteva. Ko če ne tako vem, kje nucem. Ok. Je tako. Dvakrat je brejk pece, up, pa se samo vzadi bicikle skup. Obvezno neke, koliko imam jaz prakso je, tote, ko je gumice oziroma, kako bi že temu rekel, plašice zdržijo, zdržijo približno dvakrat manj kot disk, se pravi, ti moraš disk dvakrat zamejati v mesku, ne oziroma plašice. Dvakrat zamejati, ko se dejansko disk obrabim, ampak odvisno pri avtih, odvisno katero avto je, odvisno načina vožnje, potem se vse to začne skupaj seštevati in ja. Takole. Zdaj še praktično sam avto kup se samo, pa smo fertik. Takole. Gremo mi na ta del. Da bomo z obati Ermen skup dal. Še. Oziroma tle ni z obati, ali ja je z obati, vendar ni narisan, oziroma ni grafike. Tako da je z obati, ampak. Ajde. Zdaj, če se ne motim, bi tole, ignition coil, že vem, kje je fora. Ignition coil, tudi pa tudi bi mogel zamejati. Pa na tudi dati. Na tem je problem. Tale, če se ne motim, pa na temo, če da bo malo bolj obramljenega.
Na tem mora biti nov, pa da vidimo. To je to, sedaj nočem predeliti tekočino, pa da zamejati še. Potem bo pa tudi konc tega videa. Da smo rekli, nočemo tole vzeti. Pa kje si še? Tle nočemo še. Pa glede na to, da bomo še tole na hitr, tole nekaj malega, ko je sprazno. Pa lepo refil ali vse. Potem bo pa avto gotov. Takole, pa še tole. Dodamo. Pa če ja tle trenutno nalivam toliko, da mi ven začne teč, ampak je problem te igrci, da včasih kaj ne zazna in je boljš do kraja nalit. Čeprav ti daš malo več cash-a za tekočino, ampak s tem se izogneš neljubim dogodkom, ko da je premalo neke tekočine noter. Pa tudi naprimer tle ne moreš tako dobro videti in bom zdajle, ko mi videl, ko bo ven začel. Da vidim, odr tesk, vini. Aja. Če bi še tole prišrofil, gor bi bilo tudi vredi, a ne? Tako da to je to za ta video, pa se ga vidimo.